Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. V teh dneh 20 let delovanja praznuje mešani pevski zbor Latko Korošec iz Zagorja. V prvem delu oddaje sta z nami, lahko rečemo, ustanovitelja, tista začetnika petja v tem zboru, Zdravko Hace in Janez Skriner. Dobrodošla v studio. Hvala. V soboto se bo zgodil tisti velik dogodek, o tem bomo potem mogoče kaj v nadaljevanju povedali, torej jubilejni koncert, še prej pa mogoče res na tiste začetke ustanavljanja tega zbora. Zakaj je prišlo do ustanovitve še enega zbora v Zagorju? Ne? No, mi smo bili v Kotrežu pripravljeni, da bi ustanovili en zbor, to gasilsko društvo, kot rečeš, takrat je bil predsednik Ivo Potočnik, jaz sem bil takrat v upravnem odboru tudi gasilske, pri gasilcih, in smo to večkrat premlevala, kako bi ustanovili en zbor. Da se postavimo še malo na kulturo, ne, samo ne, za gasilstvo, ampak da to razširimo krajevno skupnost še z takim pevskim zborom, ki gasilci takrat skoraj niso imeli. In smo poznali, da bi imeli pevske zbore. Uh-huh. In smo nekaj novega naredili, ne, za kot rečeš. In smo pol živo tam to velikrat premlevali, kako bi to, kako bi to. In to je trajalo kar eno leto ali pa še več. Kako bi to začeli, kako bi dobili pevce in kako je. In smo to počasi na tem vztrajali. In smo prišli do tega, da smo potem začeli leta 96, smo ustanovili pevski zbor, smo se dogovorili za ta pevski zbor in takrat sem jaz potem še dobil pomoč, Franci Kos, je bil takrat ta prav zdravon, ne, ki smo začeli potem reševati za pevce, kaj bi jih dobili, da bi to razširili, da bi čim več nas bilo. Že od kraja, da, ne bi, da bi bil pevovodja zadovoljni s tem, že od kraja, da ne bi scago. Ne? Uh-huh. No in potem smo se razširili, Zdravko je bil takoj zdravljen, tudi pa še drugi kolegi. In to je bil nas takšen ožji krog, ki smo že včasih tudi skupaj peli. Tudi pri cerkvenem zboru smo peli skupaj, jaz sem potem takrat včasih nehal. On so še bili in smo pobrali vse, nekaj od zbora tak crkvenega, nekaj še dodatnih skotreža, ampak vem pa, da so prišli potem tudi na te pevske vaje skotreža gor. Enkrat ali dvakrat in potem so kar nehali. Ker to niso vedeli, da to je treba, so mišljali, da bomo to kar tako malo po domače zapeli, ne? Ampak smo začeli pa note, na ponotih, in to so se nek parkrat ustrašili, da to lepo ne bo šlo, ne? Pa že čisto od začetka tudi ženske, sam fantje? Mešani pevski zbor. Že od začetka? Že od začetka. Dobili smo, iskali smo pevovodja in potem smo mojega kolega Tomata Brezovarja dobili in je pristal, da nas prevzame. Je imel kakšne pogoje? Pogoje, glih nijemo, tako bil je vesel, da smo povabili, ne? In je bil takoj za to in smo to pol začeli kar predvsej aktivno delovati s tem zborom. Seveda, on je bil zelo natančen, ne? Uh-huh. Že pred od kraja, ni hotel imeti kar red, pa tudi disciplina. Ne? Pa pet je mogel biti tak, ki je on zahteval. On je bil samouk, ampak je bil zelo kvaliteten. Bil vodja zelo kvaliteten, takih je zelo malo bilo, da imamo tak posluh, pa tudi pevc, barvo, se je tudi pel prav oktet, ki je začel Zagorskemu takrat. Tako da smo z njim bili zadovoljni in je nas imel 12 let. In jaz upam, da nas danes spremlja v Domu starejših občanov na Izlakah, ja, ne? Hvala kjer Bogu, je zadnja leta. Če bi lahko, da bi to videl, bi bil zelo vesel. Uh-huh. Še se bova vrnila k vašim besedam. Kako ste se pa vi potem srečali? Vas je Janez povabil? Kako ja, je bilo? Mi smo veliko prepevali skupaj tudi tako, ne, kot taka društna, kot priložnostni zborček, kjer smo se dobili, ker poje, vedno poje. Ker smo se dobili, smo kakšno tudi zapela, ne? Tako da ta
bo rekel, skupina prijateljev, ne, ko smo bili, se je takoj vključil tudi ta zbor. Ne, ker zanimivo je to, zborovsko petje v Zagorju, pa mladinsko petje, pa poznamo to revijo, ne, republiško otroških zborov, ne, je zelo razširjeno, bi rekel, ima dolgo tradicijo. Zanimivo pa, da recimo mešanega pevskega zbora v Zagorju ni bilo. In Latko Korošec, mešani pevski zbor, je pravzaprav prvi, ki je nekako po dolgih letih mogoče, ne, ali pa po desetletjih zaoral to redino, ne, tako da je bila tudi po eni strani mogoče potreba po enem takšnem zboru, ne. Ljubiteljev petja je pa velika, ne, čeprav, kot je povedal prele naš predsednik, ne, se včasih mogoče v tako stvar težko vključiti, ne. Tako da največkrat, pa najbolj stabilna, bom rekel, skupina je, ne, če se združijo prijatelji, tisti, ki imajo radi petje, ki imajo tudi tako med sabo lepe prijateljske odnose, ne, potem ta stvar traja, ker je treba za tako stvar tudi nekaj časa žrtvovati, pa nekaj truda, ne. Zdaj, ta zbor, ko je začel, nas je bilo 17, takrat v tistem letu ustanovitva, ne, zdaj nas je 36, a ne, smo se po letih tudi kar malo razširili. Pridejo spolni paci, ne, pri vsakem zboru, tudi pri tem, ne, je bilo isto, ne. Je pa, bom rekel, tudi tako, kot je, če je kakšen koncert ali kaj tazga, da ima kakšen zbor, je težko včasih napolniti dvorano, ne, razen če je to otroški zbor, ko pridejo stare mame, strici, teti, a ne, pa vse, tako pa mogoče zdaj, ne vem, ali to zamira, ta ljubezen do petja ali ne, ravno tako je pa težko dobiti mlade pevce v zbora, ne. In če se že vključijo, se spet vključijo kot skupina, recimo dva, trije prijatelji, ko pridejo skupaj, ne, potem to drži, ostane, ne, kot posamezniki, da bi se zboru priključil, kljub temu, da imajo mnogi radi petje, radi pojejo, ne, je pa to težje, ne, pa bolj redek slučaj. Kakšne pesmi pa ste že vse od začetka bolj prepevali pa se jih učili? Pri vsakem zboru tako, od začetka so takšne lažje, spevne pesmice, ne, manj zahtevne, ne, tako da pevci, ko to zapoje, začutijo, aha, da smo pa nekaj lepo zapeli, lepo se je slišala, ne. Potem pa ta program postane tudi mečken bolj zahteven. Seveda je to odvisno tudi od zborovodja, od umetniškega vodja. Tudi on presodi, kakšne pevce ima, kaj lahko od njih pričakuje, kaj lahko od njih zahteva, kaj doseže z vajami. Tako da zdaj program, ki ga imamo, je po svoje tudi že kar dosti krat kar precej zahteven. Ampak potem, ko pevci vidijo, ne, da tudi na takšna stvar, ki se mogoče na začetku strašijo, potem lepo zazveni, ne, so potem veseli in jim ni žal tistega truda, ki se ga v to vložila. Ne. Kdaj je Tomo Brezovar presodil, da ste že sposobni za prvi nastop v javnosti? Se mogoče spomnite, kje je to bilo, kdaj? Ja, glavni nastop smo, mislim, da smo imeli v kateri že desetletnico, ki je privabila kar polno dvorano ljudi. Da smo kar, mislim, lepo takrat smo naredili to desetletnico. Tudi z nami je takrat bil slučajen tudi Dori, kvintet Dori. So slučajen gor takrat vadili onih in smo se takrat že vključili skupaj z njim. Da smo tokrat naredili. In bojo tudi zdaj, ne? In tudi, ja, in tudi zdaj. No, ampak verjetno niste deset let čakali za prvi nastop, ne? Ne. Smo imeli ampak glavni nastop smo takrat imeli, mislim. Da je bila obletnica. Pred smo imeli veliko teh nastopov, smo hodili po teh domovih. Mi hodimo veliko po teh domovih za ostarele. Tle v Zasavji, skoraj po vseh, pa še tudi tudi ven. Tise, ne? Tudi v Tisje gremo, pa na Vransko smo šli, pa veliko, vse te domove obiskujemo in smo zelo veseli, da lahko to gremo in smo še bolj veseli, gremo pa pol domov, ker vidimo, koliko smo ti ljudi razveselili. Ne. En je tam, pojem nekaj še zašpilam na harmonike, pa to malo skup zapojemo in en so veseli tudi, da jokajo in jim pojejo, en ne vejo, kako bi proslavili to in pravijo, ja, kar drug teden še pridite, ne. Ja, in to ne moreš ne prijeti. Kakšne sklade imajo pa, pesmi imajo pa te starejši, v domovih rajši? Ja, te stare slovenske. Stare slovenske pesmi. Lipa zelenela je podobne. Ja, mislim, te stare tudi v pjevovoju tako izbere ven, ne. Da oni to poznajo že, ne. Da že poznajo. Velikrat se pa nam zašpinamo na harmonika, pa se že kar mi naš pevci smejijo, ko začnemo s Franc našpijati, pravimo, zdaj pa na novo, pa zašpijamo na Hišca ob cestu. Pa se pa kar jen že, ko mi je za glavo držijo,
ampak oni so pa veseli, da tako pesem zašpilamo, ki jo znajo in že takrat zapojejo zraven. No, tako da smo, vse pravim, veseli, gremo domov, da smo tukaj ljudi zadovoljili s tistim, kar smo prikazali. S tem tudi sebe, ne? S tudi sebe. Tako. Ja. Seveda ste sodelovali tudi na mnogih revijah. Tudi, če so kaj obrtniki imeli, kakšno srečanje? Začelo se je pravzaprav pri gasilskem društvu, tako da smo tam na njihovih slovesnostih najprej sodelovali, pri 3 leta je potem v tem pod okriljem gasilskega društva Kotredžu ta zbor deloval, pozneje pa, ko smo prišli v center mesta, tudi zaradi tega, da bi pridobili še kakšne pevce zraven, ne, smo potem delali pod okriljem obrtniške zbornice in začetku tudi je bilo kar precej zborov na teh srečanjih, obrtniških pevskih zborov. Res je tudi v glavnem, da so bili večini moški zbori. Ne? Mešanih zborov je bilo mogoče 3, 4, drugače pa samo moški zbori. Te zbore so v glavnem sestavljali obrtniki in to je vsako leto tudi ta revija še vedno obrtniških pevskih zborov. Tako da na teh revijah stalno sodelujemo, potem v Stični, ker je praznik slovenskega petja, a ne pa zborov, tudi vsako leto. In kot je povedal predsednik, že tudi velikrat po domovih pa raznih drugih takih mogoče nastopih, prilikah, če nas kaj povabijo, seveda z veseljem gremo, tudi v kakšni župniji, pri kakšni maši tudi zapojemo, pa potem naredimo potem po tudi en kratek koncert. Še vedno, ker so naše korenine pri gasilcih, nas gasilci tudi povabijo, gasilske društva, sploh tukaj v Zagorju, ne, pa tudi zapojemo na njihovih raznih svečanostih. No, ime imate znamenito, ne, po Latku Korozcu. Verjetno to ni slučaj, bilo to dogovorjeno že pri sami ustanovitvi? Ne, mi smo imeli ta prvič smo imeli to, da spadamo pod gasilsko društvo Kotrež. Potem, ko smo se po 12 letih preselili v center, ker je govore, bil moj prostor za premaj prostora za se pevce smo se malo zavaja in smo se poje preselili v Zagorje v center, ne, na obrtno zbornico. In smo se pol mogli, da smo nekaj najdel nov ime, ne, in smo pol študirali, kaj bi, kjer ga bi, kako bi naredili, da bi to bilo nekaj lepega, ne. In pol se je spomnila, on kratko povedal pri Kus so imeli sestanek in so se tam zgovorili, da je bil kaj pa Latko Korošec in smo to takoj za to prijeli in smo se pojekar to odločili, da imamo ta ime po Latko Korošcu in smo danes zelo ponosni, kam pridemo, smo ponosni. Ja, vas še toliko bolj poznajo, ne? In to je ta mož, ne? V različnih vlogah, ta knjiga je, mislim, da je lansko leto išla. Ste vi osebno dobro poznali Latka Korozca? Ja, jaz sem bil, mislim, z njim osebno smo bila velika prijatelja in tudi veliko sem ga tudi okolj vozil z avtomobili. Ne? On ni avtomobila in je rekel, Janez, veš kaj, v soboto pridem, boš me spelo, mene pa gospoda Brečkota, pa gremo v Hiva na Svetur, pa fajn klobase, je rekel. No, pa sem, seveda sem, ko ni problema, ne. Pa sem pa pjela gor, sem, ko sam jaz nijem časa tle gor biti, ne bom jaz to videl, ko naredite vse, pa daj bo te pa... To domov? Domov, pokličite me, preletim gor, ne. Pa sem prišel po njih, sem se malo zdravo sedel in pa smo šli vsi domov, zadovoljni in veseli. Da je bilo taka lepa... V jutranjih vodah. Ne, se je bilo ponad strah, okoli hoditi. Ja. In zelo vesel bil, da smo se srečali pa tako, da veliko je to bilo. Če nas gleda, je pa verjetno tudi vesel, da zdaj nosite njegovo ime. Ja. Ja. Vi ste pa bili v sorodu, ne, malce z Latko Korozcem. Ja, Latko je... očetov bratranc. Ne. Tudi on v tej svoji knjigi na tista lepa pota je šla. Piše pravzaprav o tem, o Zagorju, o svojem rojstnem kraju, o svojih starših. Ne. Njegova mama je bila sestra od moje stare mame. Ne. Tako da, in velikrat se ga spomnim, ne, posebno doživetje tudi za mene, še mehnega je bilo, ko je
se vračal svoje gostovanj po tujini, ne, pa nam je pokazal kakšen filmček pri teti Pep, ne, pri njegovi mami. To je bilo posebno doživetje, pa tudi seveda zraven njegovi komentarja. Ne. Ni bil sam dober pevc, on je začel kot dramski igralec, on je bil tudi izredno dober pripovedovalec. Tudi v službi sta se svojo ženo Stanko spoznala. Tako da tudi o tem nekaj piše v tej knjigi. Ne. In zelo lepo in prijetno je bilo poslušati ta njegova doživetja po celem svetu, pa razne anekdote, ki so se mu dogodile pri tem. Ste kdaj tudi skupaj zapela, vi tudi? Ja, zapel smo večkrat skupaj, ne? Ker on je rad prepeval tudi na kakaj taki prireditev, ko je bilo recimo kak praznik krajevne skupnosti, krajevni praznik, ne, je stopil z nam gor na oder, pa je z nami zapel z veseljem, ne? Tako da smo večkrat tudi skupaj kaj prepevali. Ja. Kar se tiče samega zbora, je bil dolga leta zborovodja Tomo Brezovar, kako so si pa potem sledili? Ja, Tomo je bil 12 let naš pevovodja. Potem je prišli pa tako, ker je nekrat imel eno probleme, ki je imel eno prometno nesrečo. Ne? In Tomo je počas, potem je to za njim prišli, ne? In je on počas zgubil malo spomin. Ne? In je potem do tega prišli, da smo se je tudi odločili, da ne more več. Ne? In smo mogli potem iskati noga pa jo voditi. In to je bilo takrat zelo težko, ne? Težko dobiti. In potem sem jaz iskal, kako in kaj bi, ne, kaj bi ga dobil, kako in. In sem potem dobil gospoda Benkota, sem ga napozal, če bi lahko vsaj od kraja, da bi nas jemo. No, potem se je pa kar odločil, da je nas še jemo par let, ne? Potem pa tudi on je bil prej obremenjen tudi, ne? In je potem nas je potem z nam nehal. S tem potem sem iskal pa spet noga prevoditi, jaz sem dobil pa gospoda Rikota Majcna, ki je nas takrat prevzel, ampak za določen čas je takrat že povedal, ne? Ker je rekel, da ima pa druga obveznosti še, ne? No, tako da smo potem kar z njim sodelovali naprej. No, potem je prišla pa na vrsto pa Urška. Ne, na zadnje je to mešani pevski zbor. Mešani pevski zbor. Ja. Že pevovodja. Tako da je prav, ne, je že čas, da je tudi ženska zborovodkinja. Ja. Štiri različne osebnosti, verjetno vsak svoje kvalitete, kaj? Ja, to je vedno tako, ne, vsak svojimi lastnostmi, svojimi kvalitetami, recimo tudi, ne, če temu lahko tako rečemo. Svojo disciplino? Ne. Ja, tudi svojo disciplino, ne, pa svojim načinom dela, recimo. Ne, ker vsak zborovodja ima tudi mogoče mečken drugačen pristop, ne, tako da temu se morajo tudi pevci malo prilagoditi, ampak ni težko. Ne. Potem, ko vidiš, ne, zborovodja ve, ne, kaj želi narediti zbora, ve na kakšen način. Ne. In potem, ko tudi pevci to nekako ugotovijo, ne, da je to dobro za zbor, ne, potem tudi radi zborovodjo sledijo. Res pa je tudi, da ima vsak zborovodja svoj koncept, svoj program. Ne. Tako da je pa to potem mogoče za zbor tudi dobro, ne, ker se pevci pač spoznajo z več glasbene literature, pa je to tudi mogoče za poslušalce same, kadar se nastopa, ne, bolj zanimivo, da niso vedno samo ene iste skladbe ali pa istega žanra. Ste kdaj v teh letih, kar ste v zboru, kaj razmišljali, da, kaj vem, da je dovolj vsak teden se hoditi na vajo, na koncerte? Ste kdaj kaj minevalo ali imate še energijo še za dolga leta naprej? To je mogoče problem imajo pri tistih pevcih, ki sodelujemo v več zborih, ne? Ker teh obveznosti pa res veliko je postane zelo veliko. Ne? Zmanjka včasih časa. Ne? Malo je treba tudi včasih pogledati na druge obveznosti, na družino, ne? Tako da ja, pride včasih tudi takšen moment, ko začneš primišljevati, zdaj pa mogoče tega pa že res malo preveč. Ne? Ampak po drugi strani pa tako, ne? To je za vsakega pevca, ki res z veseljem poje, ki nosi pesem v srcu, eno veliko veselje, eno veliko zadoščenje ni samo kot en hobi mogoče, ne zrav, ne? Ampak je tudi nekaj več, ne, tudi en konček mogoče ene duhovne hrane, ki ljudje tudi rabimo, ne.
Tako da, ja, večino potem vse en pevc ustraja, ne, počasih tudi mečken mogoče na škodo družine, ne, tako da se treba kdaj tudi mečken oddolžiti s kako stvarijo domačim za tisti čas. Kakšno nedeljsko kosilo skuhati, ne? Ja, recimo, ne, pa saj posodo pomiči, če ne znaš kuhati. Ja. No, preden se od vas poslovimo, potem se nam bo pridružila še zborovodkinja Urška. Me zanima, ste iz glasbene družine, oče, mama? Ja, z glasbene družine prav gotovo, ne, ker začetnik pravzaprav neko krodarske godbe in vseh teh zadev je bil moj stari oče, ne, Hace, ker se je tudi potem učil pri njem oče od Latkota, ne, ker tudi te knjigi svoji opisuje, ne, tako da glasba je bila skozi nekako prisotna. Ne. Je pa različno, ne, tako, pač pri generacijah se je to malo različno poznalo. Ne. Večino, bom rekel, tudi je bilo v glasbo vpeta. Ne. Očetov stric je bil tudi glasbenik, trobentač, zaposlen v takrat v te vojaški godbi. Ne. Potem večino vseh korošcov, ne, razen Vekota, ki je najdo bolj to slikarsko žilca, ne, se je kvarjala z glasbo. Slavko je bil profesor na glasbeni akademiji, Mirko je igral v violino tudi v tudi nekaj skladov, pa je igral violino v operi, a ne. V Latkotu je škoda zgubljati besed, a ne, tako da. In tudi potem, recimo otroci, a ne, naprej se to tudi nekako je razvijalo. Ne. Jaz sicer glasbe nisem študiral, čeprav sem tudi jemu željo se učiti trobento, ne vem od kje. Je to meni prišlo v mladih letih, a ne? Ampak je pa moja hčerka pa profesorca glasbe, tako da recimo glasba pravzaprav obe veji, a ne, Hacetovo in Koroščevo, spremlja pravzaprav vse generacije. Hvala vam za obisk v studiju. Malo boste o svojih koreninah še vi potem v nadaljevanju povedali, ko se nam pridruži zborovodkinja. Vmes bomo pa slišali eno prijetno pesem, ki ste jo zapeli ob 10. obletnici, mislim, da je bilo v Zagorskem delovskem domu. Ja. Hvala. Oh,
Res je, da smo mi bolj klepetali med tem, ko ste vi poslušali to pesem, pa bom vseeno z barovodkinjo Urško M. Luzar vprašal, so dobro zapeli pred 10 leti? Ja, dobro, pred 10. Aha. Kako pa zdaj pojejo? Boljš. Še boljše. Še boljše. Urška, kdaj ste vi prevzeli zbor? Pa kako je, dobro, nekaj je že povedal Janez, da vas je zaprosil, je, kako je to šlo? Ja, za vodenje, ne drugo, ne, Janez. Ja, tretja sezona teče, odkar sem z mešanim pevskim zborom. Takrat je bila stiska z zborovodjem enostavno. Če sem odkrita, so me že prej večkrat snubili, ampak mlada družina in preveč obveznosti enostavno ni bilo časa. Tako da pred 3 letom se je pa zadeva mičken sprostila, tako da sem lahko tudi to povabilo potem sprejela. Tudi to, ne? Ker vmes, ne? Pa že kar nekaj let, koliko že ste tudi zborovodkinja Zagorskega okteta? Ja, umetniška vodja, ne? Tako se reče pri okteta? Ja, ja, če bi bila zborovodja, bi stala pred njimi pa dirigirala, ne? Tako pa jih od zunaj vodom. Drugo leto bomo praznovali torej 40-letnico, in jaz bom z njimi, drugo leto bo 15 let. Kako pa je bilo takrat, kar precej mladi ste še bili, sprijeti kar zahtevno delo? Oktet, to ni kar tako, ne? Ne, vsako delo, ki ga sprejmeš, absolutno ni enostavno. Bila sem res še študentka, ampak mi je bilo to v velikem interesu, vse konc koncev sem to študirala in to je bilo tisto, kar sem želela v življenju početi in sem bila takrat zelo zadovoljna, da sem lahko prevzela takšno vodenje. Sicer začetki so bili takšni malo strahom, se še malo loviš, ampak potem kilometrina prinese svoje. So kje nagajivi člani zbora tega ali drugega? To, kakor morajo biti. Je velika razlika mešani pevski zbor voditi ali pa recimo oktet, kjer so sami fantje, pa manjih je? Ja, način dela je zelo drugačen. No? Absolutno je treba pri mešanem pevskem zboru sploh številčno, ki nas je zdaj le 36, spraviti, bom rekla, da pojemo kot eden. Ne? Tudi pri oktetu je tako s tem, da pri oktetu se posamezniki ne morejo skriti. Ne? Tam je treba res delati zelo individualno na posameznem pevcu, da se samo 8 pevcev zlije v enega, medtem ko mogoče, tako bom rekla, za pevca je lažje, če ima več sopevcev. Ne? Je delo lažje, se lahko mečken skrije, ne, v tem smislu. Ni tako odgovorno, kot kar pri oktetu, ne? Čeprav še vse en. Še vse en, ja. Kakšni so pa vaši glasbeni geni? Moji glasbeni geni, ja. Tako je, v moji družini se vsi ukvarjamo z glasbo. Glasba je bila stalnica v mojem življenju. Za rojstne dneve, godove, tudi kako drugače? Tudi sicer. Oče itak igra harmoniko, veseljak že od nekdaj. Mama je tudi kitaro igrala, sestra klavir, brat trobento, tako da jaz sem tukaj noter živela. In na koncu me je pot ponesla, v bistvu, da sem postala, no, profesorca glasbe. No. Edina sicer tako šolana, ampak to ni tako bistveno. No. Gre družina, gre do otroci po tej poti tudi, glasbeni, gre sta, no? Zaenkrat, ja. Nič pa jih ne silim v to ali pa karkoli. No. Mož pa ne, ne? Je pa pri filmu. Mož je pa pri filmu, tako. Ja. Ampak tudi to se povezuje. Ne? Vse, ne, umetnost. Ja, nekaj moramo tudi vas vprašati o genih glasbenih. Vem, da tudi otrok, vse eden, poje. Ja, sin poje pri cerkvenem zboru, Andrej. Jani jo ne poje. Hodi v hribe. Hodi v hribe, raj na Triglav. Ja, pa še kam drugam, ne? Ja, po vseh teh hribih, kjer je tudi v tem v službi, pri Telekomi, ne, bom vedelil.
ker je to vzdrževal z teh stolpov, ne? In to poznal vse hribe od Triglava dol do Mursko Sobote. Vse. No, Katja je pa tudi v glasbi, pa tudi profesorica glasbe, kar Urška, ne? Tako da se tudi s tem ukvarja v šoli, Topliški. Kaj pa starša? Vaše? Moj oče je, ima tudi špilo na harmonike, tako da tudi ljudi domov spravil, če so ljudi dobre volje, da jih je spravil, slave volje so domov šli. No, tudi poznal mehnje harmonike jemo, ene takšne, kar so slovenska, ampak čist posebne, tako da ni zno skor dobeden na njih igrati. Jih je pustil na mestom, pa so tisti špilali navadne harmonike, klavirske, in jih ni zdobjeden zno igrati. Edino v Kotredežu pri Cerinčko gor, ki ta dela harmonike, on je to zno, znači pa tle okolj dobjeden takšen, da bi to zno igrati. To so več čiste posebne harmonike. Še živijo te harmonike? Še, jih še imam. Vi jih kaj potegnete? Ja, tiste sem dal predelati pa tudi na slovensko, ampak ni čist tako, ampak sam tudi, da sem se tudi tisto učil, ampak ni šlo tako, da se tudi zdaj nagrejamo, ampak glih tukaj, da koliko rata za preganja. Za ljudi mu spravo tukaj pa ne znaš. Če so predolgo na obisko, ne? Ja, tako je. Ja, zdaj pa že čas, da kaj povemo o tem sobotnem dogodku v Delovskem domu. Je Delovski dom, pravijo vsi glasbeniki, da je to zelo akustičen dom, da je tudi za pevce, za zbore prijeten dom, prijetna dvorana. Ja, Zagorski delovski dom je akustično zelo primeren za petje. To je tudi eden od razlogov, poleg seveda tradicije, da tudi Republiška revija živi še vedno v Zagorju. Tudi kdorkoli je kdaj imel priliko nastopati v Zagorskem delovskem domu, je bil nad samo akustiko navdušen. Tako da, ja, zelo primeren. Kako pa na pevce, pevke vpliva to dejstvo, recimo mi bomo to dogodek tudi posneli, včasih pojete, ko nihče ne snema, je to lažje? Je kaj tiste treme? Absolutno, da so pevci. Je odgovornost večja. Tako, odgovornost večja. Čeprav, ne, v dvorani se vedno drugače sliši, kot potem na posnetkih. Na posnetkih še se bolj sliši, če gre kje, kakšen ton drugam. Absolutno, zato ker tukaj zraven so seveda vmešani mikrofoni, tehnika in zvok je normalno nekoliko predelan, bi lahko temu rekla. Poslušanje v živo je še vedno tisto, kar je pristno in v prvi vrsti. Tako, da nekaj pridejo na dogodek. Kdaj se bo zgodil v soboto, ob kateri uri? Torej, naš koncert je v soboto, 22. oktobra, ob 7. uri zvečer v Delovskem domu Zagorje. Vstopnice so brezplačne, torej na blagajni Delovskega doma. Brezplačno je, ne? Ampak lahko bodo pa tudi kaj darovali, če bodo želeli. Bo misca postavljena skrinjica? Misca postavljena skrinjica, postavljena za prostovoljne prispevke. Za zbor, za delovanje zbora. Za delovanje zbora. Pred sem pozabil še moment, da nam pozabil žena, ker žena je tudi bila v ustanovni zbor, pri ustanovnem zboru, kot režil, in odpele pred tudi pela pri crkvenem zboru in potem se je tudi vključila v nas zbor in je dolgo leta tudi skus pela, sam zelo pa nehala, ker ne more zaradi zdravstvenih razlogov. Ampak bi bilo pa zelo narobe, če jo ne bi omenila zdaj. Tako je. Bi rekla, da sem purš. Ja. No, prej ste že omenili ansambl Dori, ne? Ne boste sami na tem koncertu, ne? Ne, sodeloval bo Zagorski oktet tudi. Loški glas. Urška polno zasedena. Polno zasedena, da bi imela dvakrat skrbi, ne, sam enkrat, ne. A Loški glas tudi, ja. Loški glas, ne. Tudi povezan z Zlatkom Korošcem, ne. Pev je veliko krat Zlatko Korošec v tem zboru. Veliki zdaj za njih naredil, ne. Mislim. Pa Dori, ne. Dori iz nas se je skozi spremlja. Tako da tudi zdaj bojo so z dobrim, zelo veselbi, ki sem jih povabil, da lahko z nam sodelujejo. Pa vi imate tako malo navihane oči, ne? Predvidevam, da imate tudi tega igravskega talenta malo, da bo tudi kakšen skeč, ali se motim? Ja, nekaj imamo v planu, gospodom Došiljetom,
da bi ljudi mehen razveselila, če bojo za to. Ne? Če bojo pa ne bojo za to, bom pa prezdoj šla. Tako iz je, odra, ja. Tudi more... Probala bom najboljšo pozicijo narediti. Sta kaj vadila veliko? Nič še. Nič še, ni časa. Zdaj nam še hnem, da se dogovorimo. Da samo eno vajo naredimo. Ne? Aha. Ena, ne? No, ena je dvaj za profesionalce. Ja, seveda, ne. Je pa še prosvetno društvo Vrhovo zraven, aha, ki je pa tudi igralska skupina, no? Ja. Tako da bojo aha, za popestritu tudi oni zraven. Da bo res zanimivo. To so pa tudi prijatelji, ki smo se zelo hitro začutili, bi lahko rekli. No, če Andrej pa Janez nista imela veliko vaj, oziroma jih sploh še nista imela, zbor jih ima zdaj kaj več? Ja, pred seveda smo vedno pred koncertom nekoliko pojačali vaje. Če ne drugega je potrebno pridobiti kondicijo tisto pravo, ne, za sam koncert. Kakšne pesmi bomo pa slišali? Bodo to slovenske narodne? Kakšna, ne vem, umetna se je reče? Ja, tako, ampak tako, mi smo šli res na to, da bo koncert zabaven. Ne mislimo težit, bi temu rekla današnja mladina, ne, ampak da bo res tisto za dušo, za srce, tako da gremo nekako na ljudski program, tako mi, kot tudi, mislim, da ostale skupine. Kakšno publiko pa pričakujete? Tudi, recimo, mlajše? Predvsem ljubitelje petja. Tisti, ki ima to rad, verjamem, da se bo takšnega koncerta rad udeležil. Zdaj dvorana ima tudi še balkon, ne? Dobro bi bilo, ne, iz odra gledati tudi na balkon. Tako. A kje pogledate? Kje sedi žena, kje vaši otroci, tako med koncertom? Ni časa. Ni časa. Ni časa. Je preveč drugi skrbi, da to speljamo tako, kot mora biti. Jaz vem, da imam težave z besedili, tudi če sam kje napišem. Ne? Kako pa je to pri pevcih zdaj? Vsi v rokah držite, je to se iz glave gre, v rokah držite, ne vem, plonk ceglic, no, oziroma note? Ja, to ima pa Urška problem. Ja? Moška problem je s tem. Nekaj mi prav odnote stran, ampak jih vse le skrivamo, odkud je tudi vidim, da maj kontroliramo. Ne? Uh-huh. A to se ne bi videlo? Ali kako? Ne. V hecu, jaz imam problem, da ne želim videti, da imajo note pred sebo. Imam raj, da gledajo mene, ko pa note. Aha. Ampak jaz pravim, najboljši pevci vidim na televiziji, imajo posebne note. Ne? A ja, to je. To je najboljši zato, ker vedejo, kam bi roke. Najboljši zbori, ne? Pa pravim Urška lek. Najboljši zbori pa imajo note, mi pa brez note. Urška, je pogoj, ne vem, če se zdaj želi kdo priključiti, da poznavanje not, ali je dovolj posluh? Ne, v prvi vrsti posluh. Kako se pa to preizkusi? Audicija samostojno? Biti samostojno, ja, absolutno. Oj, med publiko? Ne, samo jaz pa pevcva tam, tako da ne izpostavljamo. Sej imamo ušesa, imamo posluh razvit, se da tudi lepo priučiti. Ne, da bi kdo poznaval note. Na koncu koncu gre za ljubiteljsko petje. Ne? Se pa, je pa notni zapis oziroma sistem takšen, da se le hitro znajdeš v samem zapisu, da veš, a gre melodija navzgor ali navzdol, ostale pa pač že posluh naredi. Kaj pa sama postavitev pri oktetih? Veliko krat vidim, da se pevci premešajo, pa drugače stojijo kot pri kakšni prejšnji pesmi. Tu pa se mi zdi, da je bolj statično. Ne? Tako, ko se postavijo, tako stojijo. Se tudi mešajo. Ponavadi tudi se mešajo, ja. Odvisno, to je zelo povezano s posamezno skladbo, z samo harmonijo, kako se je treba poslušati med sabo, ljuljenje mogoče na istih tonih, zato da zadeva zazveni, da slišiš sopevca boljš. En kup dejavnikov vpliva na to, zakaj se na odru pevci zamenjajo. Mogoče tudi zaradi tega, da včasih potrebuje kakšen drugi glas še dodatno moč, pa se zato pevci pozamenjajo. Torej, več dejavnikov za to. Se kdaj dva pevca, recimo glasovno tepeta, da ne moreta skupaj stati na odru? Ja, to pa delo zborovodje. To je delo zborovodje, ki že zaradi tega na samih vajah posede pevce tako, kot da je zvok potem optimalen. No? Tako. Bo kje harmonike tudi vmes? Ne, to bo samo Dori. Aha. Tam pa bo. Bote njemu prepustili. Prepustili. To. Torej, še enkrat ob koncu daje smo, da povabimo
ljudi, vse, ki imajo radi zborovsko glasbo v soboto ob 19. uri v Delovskem domu Zagorje. Velika dvorana, poln balkon, spodaj se polno, jaz upam, da bo potem kaj, kakje slovesnosti po dogodku. Se bomo potrudili, da bomo to... Zapuske, no. Da bi rad imeli polno dvorano, potem imamo tudi zakusko, vsi vabljeni, ne? Tam bo tudi lahko gledali tudi filmček, ne? Tam bo tudi en filmček za nazaj, pevski zbori za Vladko Rožec. Za nazaj, za 20 let nazaj se bo kazali slike, ki bo tudi zelo zanimive. Jaz upam, da bo res zanimivo. In vabljeni vsi. Je kaj treme, ni, ne? Ta prijetna napetost. Tista pozitivna trema, oziroma... vznemerljivost, no. No, ne bo te pozitivne energije čim več, da bo vse skupaj uspelo. Ne nazadnje bodo pa tisti, ki ne bodo prišli na koncert, lahko to čez kakšen mesec potem tudi pri nas videli, ne. Hvala vsem trem, ne, zdaj vama za obisko studio, pa jaz upam, da se še kdaj srečamo, ne. Hvala vam. Hvala vam. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno. Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanjske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.